YouTube se odloči zaostriti pravila za služenje denarja direktno preko YouTube, tudi malim kreatorjem v Sloveniji. Razlog je posnetek Pavla Logana, ko je v svojem videoposnetku prikazal preminulega, ki je žal naredil samomor. Namesto 10 000 ogledov, ki so bili prej dovolj, da ste lahko začeli služiti direktno preko YouTube, bodo novi pogoji strožji. Po novem boste morali imeti na YouTubeu vsaj 1000 naročnikov ter vsaj 4000 ur časa gledanja, watch time v zadnjih 12 mesecih. Vsi tisti manjši kanali, ki so bili že sprejeti v YouTube Partner program in ne zadostijo tem pogojem, bodo iz tega programa žal izključeni. Verjetno vas zanima, kako lahko kljub spremembi pravil na YouTube tudi vi zaslužite. Sam menim, da je dejanski potencial, ki ga lahko zaslužite v partnerskem programu YouTube, le 10% dejanskih zmožnosti in se 90% zaslužka skriva povsem druge. Podam nekaj konkretnih primerov, ki jih svetujem tudi svojim strankam. Prva opcija je zbiranje emailov. Vsi vemo, kako so emaili pomembni. Preko opisov videoposnetkov ali preko kartic. In emaile lahko kasneje uporabite pri prodaji. Tukaj na primer Stefan James za YouTube kanalom Project Life Mastery zasluži vsaj dodatnih 10 000 evrov na mesec. Druga opcija je prodaja svojih ali drugih produktov. In tako je na primer Rosana Pansino prodala preko 100 000 knjig ravno preko YouTube-a. Tretja opcija je, da YouTube video posnetke pretvorite v podcaste. Neil Patel je tako ustvaril svojo šolo, ki se imenuje Marketing School. Podcasti so zelo popularni. Četrta opcija je, da ponudite na primer dodatne konzultacije. In dober primer je Carter Thomas. Za YouTube kanalom Coin Mastery, ki ponuja 30-minutni klic za $500. Peta opcija je seveda gradnja blagovne znamke, kot na primer to počne Tai Lopez na YouTubeu in vseh drugih kanalih. Šesta opcija je uporaba YouTubea za skupne webinarje, kjer lahko dobite tudi do več kot 50% od prodaje izdelkov, ki sploh dejansko niso vaši. Na ta način večkrat uspešno promovira izdelke, ki stane tudi več kot $1000, mojster affiliate marketinga John Cristani. Sedma opcija je, da računate za omembo v videoposnetku. Ali celoten videoposnetek namenite oglaševalcu. To počne na primer pri nas Lepa Afna. Pri nazadnjem videoposnetku sem videl napis Pobarvala sem si lase z L'Orealom. Prepričan sem, da je bila to promocija. Osma opcija je seveda, da se dogovorite za neko sponzorstvo, za neko blagovno znamko, ki jo promovirate preko vašega videoposnetka ali pokažete neko lansiranje izdelka. Dobro lansiranje ste naredila Nike in Casey Neistat. Deveta opcija je, da ste lahko plačani za kreacijo videoposnetkov po samem videoposnetku ali mesečno in to vam omogoča platforma Patreon. Deseta opcija za služek je preko, da naredite nek opis uporabe nekega izdelka, neko priporočilo, da govorite na primer o kitari in jo potem kasneje prodate vašim gledalcem. Temu pravimo tudi priporočilni oziroma affiliate marketing. Če vas zanima več konkretnih primerov ter možnosti zaslužka in najbolj aktualne strategije, kako lahko tudi vi zaslužite s pomočjo YouTube-a, pa vas seveda vabim na svojo 2-dnevno delavnico, ki jo organiziram le 4-krat na leto. Oglejte si več o delavnici in mnenje tistih, ki so se udeležili na spodnji povezavi. Hvala za pozornost.